Zdravljeni, slovenistika, torej študij, ki ga ponujajo tudi druge po Sloveniji, ne, jasno, ampak naša slovenistika je drugačna. Zakaj? Drugačne so najprej vsebine. In kolegica Petra bo povedala nekaj več o jezikoslovju, jaz učim kot asistentka na področju literarnih ved in lahko rečem, da iščemo teme, ki so sodobne, iščemo metode, ki so sodobne. Naprimer, tiste književnosti, ki so bile spregledane v zgodovini, preoprašujemo kanon, iščemo književnost, mislimo skozi študija sporov, skozi digitalno humanistiko, drugačne digitalne metode, drugačne načine branja in hkrati v svoje raziskave, v svoje zelo živahne raziskave, ki potekajo na centru, vključujemo tudi študente. Naprimer, študente so zdaj vključeni s kolegom Primožem delava raziskavo v roku v čitalnici, bereva 100 let stara pisma, recimo Zofke Kveder in pri tem sodelujejo študenti. En študent je zdaj razvozlaval, besedila v cirilici, ker so si na ta način neka skrivna sporočila pisali med sabo, ne, naprimer. In seveda vedno študente tudi poudarimo, da so sodelovali. Ni to neko neko skrito sodelovanje, ampak jih radi izpostavimo. Potem smo povezani z okoljem, s konkretnim okoljem tukaj. Skušamo najti bodoče zaposlovalce naših študentov, jih povezati s konkretnimi mediji ali pa šolami, torej s tistimi, ki bodo potem kasneje, s tistimi povezavami, ki bodo kasneje zelo pomembne. Skušamo torej nekako zapisati tudi na kurikulum vite naših študentov, kakšne pomembne izkušnje. Tako da bi rekla, da študij pri nas je tudi raziskovanje in so tudi izkušnje. Sicer pa tako kot običajni dodiplomski študij traja 3 leta, ima 180 kreditnih točk in vaš naziv na koncu je diplomirani slovenist oziroma diplomirana slovenistka. Predmetnik se dotika tem literarnih ved, torej raziskovanja, poučevanja književnosti, pa tudi jezikoslovja. Ko sem opozorila, ne, naše metode so drugačne in naše vsebine so drugačne. Recimo na področju literarnih ved se ukvarjamo s študijami sporov, z drugimi mediji tudi, ne, recimo sodobnimi mediji, spletom, takimi oblikami komunikacije. Hkrati pa seveda ohranjamo vsebine, ki so tradicionalne, slovenistične, kot naprimer poezija, roman. Tako da v bistvu mislim, da tukaj res dobimo neko širino, ne samo slovenske, ampak tudi svetovne književnosti. In kot sva prej odgovorila, torej neko kritično misel skušamo bojiti v seminarskih nalogah in raznih izdelkih študentov, ki so konkretni, ki kažejo njihove lastne raziskovalne interese. To skušamo bojiti. Opisni pogoji so običajni, kakor pri drugih programih te vrste, tudi ta program je seveda jasno brezplačen, tako da navadno se opisujejo torej iz gimnazijskih programov, pa tudi v bistvu s poklicno maturo s dodatnim predmetom, pojasnjeno je tukaj podrobneje, dobili boste to predstavitev, tako da si lahko preberete, kateri predmeti so to, ne, zgodovina, sociologija, filozofija ali psihologija, torej dodatni predmet in se lahko pišete, lahko se tudi prepišete in imamo torej študijsko komisijo, ki preveri, katere predmete ste že napravili in kako vam lahko ta prehod olajšamo, katere predmete vam torej lahko priznamo in potem nadaljujete pri nas, tam, kjer ste nekako ostali. Naši diplomanti so zaposljivost je težko ne meriti v številkah, ampak mislim, da je prednost predvsem ta, da imamo majhne skupine, da je malo ljudi, s katerimi se resnično ukvarjamo in skušamo najti njihove lastne interese. Naprimer, jaz bom s svojimi študentkami v drugem semestru, bomo naredili intervjuje na RTV Slovenija, ker jih to zanima, če pač ne bi zanimalo, bi iskali neke druge načine. Torej,
skušamo zares ljudi upeti v ta prostor in tako se najde, torej poklic za naprej, morda nove zanimanja, ki jih prej nismo slutili in seveda nove poznanstva, nove povezave s konkretnimi zaposlovalci v regiji in širše. Torej, nudimo slovenistiko prve stopnje in pa slovenistiko druge stopnje. Imamo tudi to možnost, da v bistvu lahko izbirate na drugi stopnji med dvema smerema, med literarnimi vedami in jezikoslovjem. Jezikoslovje tudi na prvi stopnji, morda bo več povedala kolegica Petra Mišmaš, ker je tudi zelo drugačno, kot povdarjam. Ne? Res neki drugačni pristopi tukaj so zelo, zelo unikatni tudi oni v tem, kar delajo in kaj pomenajo študentom. Slovenistika, torej tukaj imate na ogled nek predmet, bil je prenovljen, imamo tudi veliko novih ljudi, novih asistentov, mlajše generacije in pa seveda tudi imamo zunanje predavatelje, med drugim tudi z recenzuja, tako da res spektr od tistih pedagogov, s katerimi boste imeli stik, je širok in tako tudi naše tematike. In kot sem rekla, ne, od klasičnih vsebin, recimo o slovenski poeziji, od Prešerna do danes, do sodobnejših, recimo oddaljeno branje, ne, računalniško branje, kako torej preberemo lahko, preberemo, ne, z računalniškimi programi, analiziramo besedila in to je torej to oddaljeno branje. Potem jezikoslovni predmeti enako od tradicionalnih, torej glasoslovja, zgodovine slovenskega jezika, do potem posebej na drugi stopni bolj specifičnih in nekih predmetov, ki so nekaj posebnega. Potem imamo pa tudi ta interdisciplinarni vidik, ki ga gojimo in ga bomo prihodnje še bolj gojili, ko se bomo povezovali tudi z Akademijo umetnosti. Spoznali ste Petra Purga, on je naš novi VD dekana in prihaja od ta. Tako da prav te relacije so tudi nekaj posebnega samo pri nas. Torej, Akademija umetnosti je v isti stavbi, oni študirajo sodobno umetnostne prakse, performance, video in z njimi se bomo povezovali in bo v prihodnje mogoče te neke mostove tudi prek študija izbirati med predmeti tudi tam. To je v planu vsaj. Torej, imamo tudi tukaj recimo predmet novi mediji, ne, ki se prav s tem ukvarja s spletom in novimi mediji. Tudi na drugem letniku lahko se pogledate od pripovedi oziroma naratoloških teorij do literature tukaj na meji, torej skušamo predstaviti tudi to, kaj se tukaj dogaja v tem prostoru, na meji, v zamejstvu, pogledati tudi recimo predmet drama in digitalni obrat, spet nekaj sodobnega in hkrati svetovna književnost, klasična književnost. Potem jezikoslovje nudi morfologijo, skladnjo in pa tudi lektoriranje. No? Torej, tudi neke popolnoma take praktične in uporabne znanja. Digitalna humanistika je tudi predmet, ki ga tukaj gojimo, torej spet nek interdisciplinarni predmet, ki predstavlja načine, kako z digitalnimi metodami misliti humanistiko. Misliti čez je naše geslo, sicer ne, to ste že večkrat slišali, tako da res, kaj pomeni misliti čez? Misliti tradicijo, ampak hkrati nekaj več, nekaj drugače. Torej, v tretjem letniku si lahko pogledate ponovno pri literaturi, recimo držaške literature, neka čezmejnost in pa recimo pri jezikoslovju bi spostavila psiholingvistiko in pa tudi te dimenzije večjezičnosti, torej spet upetost v ta prostor. Potem imamo interdisciplinarne predmete, arhivistika in jezikovne tehnologije, tudi spet digitalno naravnan predmet. Tukaj se lahko pogledate še nekaj izbirnih predmetov, ki jih nudimo, recimo izpostavljena bi kulturni management, pa pisateljice kulturne predposrednice in pa jezikoslovno svetovalni seminar, ki je ponovno praktično usmerjen. Ampak tudi, vidite, naprimer, ne uporabljam videa in videa slike v sporazumevanju.
Tako da tukaj smo nekateri pedagogi z literarnih ved, ki delujemo v raziskovalnem centru za humanistiko in preučujemo prav te vsebine, ki so jih zanimali. V svoje raziskave radi vključujemo tudi študente. In tukaj je, recimo, so izsledki enega od projektov, ki je digitaliziral dediščino Primork in Notranj, oziroma Aleksandrijk. Tukaj imamo čevlje Aleksandrijk, tistih žensk, ki so delale, hodile v Aleksandrijo iz tega prostora. In seveda res ponovno neka vpetost v digitalno, ki je blizu seveda tudi študentom, tudi predstavnikom, kaj ste generacije z. Tukaj je ena misel, doktorica Katrin Kurko-Poniš. Prav ta intimnost v pismih, ki se je tukaj pokazala, tudi je na naša rdeča nit. Torej razmišljanje v smislu literarnih ved o čustvih, o medsebojnih odnosih, ljubezni, v literaturi in širše.